Lep pozdrav, pester teden se počasi končuje in bil je zanimiv. To so novice tedna. Otroci in šolarji, ki so zaradi poslabšanja epidemioloških razmer doma od 1. aprila, se v ponedeljek vračajo v vrtce in šolske klopi. Kljub rasti števila okuženih pri nas. Pouk bo z 12. aprilom stekel enako kot pred zaprtjem javnega življenja. V šole se vračajo vsi učenci in dijaki zaključnih letnikov srednjih šol, za dijake prvih treh letnikov pa bo pouk potekal po modelu C. Torej se v ponedeljek vrača polovica razredov, druga se bo šolala nadaljavo. Skupini se bosta na to tedensko izmenjavali. Poleg cepljenja in obveznega tedenskega testiranja zaposlenih, šolsko ministrstvo z Ministrstvom za zdravje in NIJZ-jem v šole uvaja možnost prostovoljnega samotestiranja učencev in dijakov. Kdaj naj bi to zaživelo v praksi, še ni znano. Šole so na zaprosilo ministrstva otroke in njihove starše povprašale o pripravljenosti na samotestiranje. Po prvih podatkih jih je zanimanje v osnovnih šolah izrazilo približno 20%, v srednjih med 18 in 19%. Kako je s tem v šolah na našem območju, bomo poročali v ponedeljkovih novicah. Ta teden pa so nam jo zagodli sneg in nizke temperature. Spomladanske pozebe so v zadnjih desetletjih postale že stalnica in povzročajo vse več škode sadjarjem, vinogradnikom in kmetovalcem. Leto se jim ne godi nič bolje. Nizke nočne in jutranje temperature v preteklih dneh so oklestile letošnjo letino sadnega drevja. Slabo se piše tudi zgodnji sorti grozdja. V včerajšnjem hladnem in vetrovnem popoldnevu smo se ustavili v nasadu jabolk kmetije Perše v Šmarjeti. Kot pravi Davor Robek, so se leta 2010 preusmerili iz mešane kmetije v sadjarsko. Takrat in nato še čez 5 let so na slabih 2 hektarjih zasadili 6 sort jabolk. Dobra letina je pomenila 70 ton plodov. Do leta 2017 je šlo brez težav, pravi Robek. 2017 je začela prva pozeba, kjer smo tem nasadom nabrali mogoče eno gajbico jabolk. Dejansko ni ostalo nič. Potem pozeba 2019, oziroma manjša, no, oziroma bolj kot pozeba je padec količine zaradi prevelike količine leta 2018 in pa lanska pozeba, sicer tudi en del nam vzela. Tokratna pozeba pa jih je spet udarila. Danes, kar pogledamo, vse je, so v bistvu vsi cvetni brsti so črni, pomeni, da so neplodni, z njih ne bo nič. Določeni brsti znajo še kaj pokazati, no, kasneje, pač upamo na najboljšem. O škodi še ne more govoriti, saj naj bi ponoči še zmrzovalo. In ob tako nizkih temperaturah tudi fitostimulatori, ki so edina zaščita v njihovih sadovnjakih, bore malo pomagajo. Gre za četrto pozebo v zadnjih 6 letih, pravi direktor velikega pridelovalca Krškega Eurosada. Tokrat lahko govorimo o temperaturnih ekstremih. Ta naš vročevalni sistem smo zagnali že ob 8. uri zvečer in končali šele ob 12. uri naslednji dan, se pravi, polni 16 ur smo reševali, tako da je šlo za res izjemen pojav, ki ima širši vpliv za celo Evropo. Lani so v reševalni sistem zagnali kar 8 noči. Seveda računamo tudi na to, da smo tako prejšnjo kot današnjo noč uspeli s tem sistemom zaščititi predelek, tako da na tem področju pričakujemo popolnoma normalen predelek ali zelo blizu popolnemu. Drugače pa bo pri sadovnjakih, v katerih te zaščite nimajo. Posledice bodo velike, je prepričan Kozole. Marsikateri, predvsem manjši sadjarji, ne morejo računati na oroševanje. Mnogim pa to tudi ni pomagalo. 3 pozebne noči smo imeli že pred velikonočnimi prazniki in takrat so pozeble v glavne marelice, ponekod tudi češnje in ponekod tudi breske, vendar je še nekaj ostalo. Ta noč iz torka na sredo pa je sigurno pobrala vse koščičarje. Razen ponekod, kjer je ostalo nekaj češenj. Prihodnji teden bo, dodaja, znana splošna ocena škode. Drugi del ocene pride pri junijskem trebljenju, predvsem pri jablani, potem pa še pravzaprav najbolj v skladišču oziroma ob koncu skladiščanja. Pri pozebi smo, za razliko od toče, bolj kot nemočni, priznava tudi vinogradnik Lojze Kerin. Lani je bila 70% pozeba oziroma še več, prav tule, kjer smo zdaj, je bila čist 100%, ni eno oko ostalo, ena mladička ostala. Letos pa je ta pozeba prišla malo hitreje, zato trta še ni toliko odgnana.
Vendar pa, ko opazuje očesa... Lahko rečem dve tretjine očes, ki so velikosti grahovega zrna nekje, to se pravi toliko razvita kot grahov zrn, so po včerajšnji zmrzali pač odmrla, vse je mehko. Lani so se, dodaja, lotili tudi priprave trt na pozebo, a proti naravi ne gre, zato upajo na ohranitev čim več zdravih očes in s tem pridelka. V torek smo prejeli še uradno informacijo, da je župan občine Šentrupert Andrej Martin Kostelec prejšnji teden na 17. redni seji občinskega sveta podal odstopno izjavo. Izjavo je prebral pod točko razno, naslovil jo je na občinski svet, nadzorni odbor in občinsko upravo, oddal jo je tudi v občinski arhiv. Danes je o tonski izjavi za medije povedal naslednje. Zaradi ugodnejše finančne situacije, ko ob začetku mojega mandata se bo občina lahko v prihodnje razvijala hitreje in bolje ter v korist večine občanov, kar me zelo veseli. Vsem medijem se zahvaljujem za dosedanje korektno sodelovanje in za razumno čakanje na potrditev informacije. Občino Šentrupert zdaj čaka priprava nadomestnih volitev za župana. V sredo je minilo 656 let od ustanovitve novega mesta. A tako kot lani so tudi letos praznovanje občinskega praznika krojili ukrepi za zajezitev epidemije COVID-19. Praznovanje občinskega praznika se je tako večinoma preselilo na splet, zaslužni nagrajenci mestne občine pa so izpostavljeni tudi na razstavi. Dosežke letošnjih in lanskih nagrajencev so predstavili na panojih na glavnem trgu. Kot vemo, vsako leto skušamo izpostaviti tiste posameznike, ki vplivajo na naše okolje, ki so nam zgled, ki pomenijo nek razvojni pomen novega mesta, tako v smislu, da smo seveda boljša skupnost, boljša družba, kot v smislu tudi drugih širših učinkov v slovenskem mednarodnem prostoru. Najvišje priznanje, to je naziv častnega občana, je letos prejel Janez Penca, ki se je skozi desetletja izkazal kot atlet, učitelj, prevajalec, založnik in pisec. Priznanja ni pričakoval, saj je... Počel vse življenje nekako naravno, spontano, ne da bi kadarkoli mislil na kakšno zaslugo. Sem pa vesel, ker pomeni tudi, da moje besede pa ne bojo izrečene ali napisane, niso bile vržene v veter in da ljudje nekako sprejemajo to, kar sem povedal in napisal. Nagrado mestne občine so letos prejeli Alojzij Medle, Jasna Dokl Usolnik in Darinka Smrke, dobitnik Trdinove nagrade pa je Hamo Čavrk. Rojstni dan novega mesta pa ni namenjen le praznovanju, pravi župan. To je seveda razlog, da pogledamo, kaj je narejenega, si seveda želimo, da bi tudi v prihodnje znali sodelovati, biti solidarni in da seveda bomo še naprej razvojno okolje, v katerem bomo se trudili za kvaliteto življenja in dela vseh nas. Slavnostne seje letos ne bo, bodo pa nagrajencem priznanja izročili na slovesni podelitvi, ki pa bo seveda odvisna od nadaljnjih ukrepov v državi. Gremo v Krško. Tamkajšnja nuklearna elektrarna po zagotovilih poslovodstva izpolnjuje pogoje za dolgoročno obratovanje. Pri tem se postavlja vprašanje, kam v prihodnjih letih z odpadki. Kot vse kaže, se začetek gradnje odlagališča v Vrbini vedno bolj približuje. Prvi zametki projekta gradnje odlagališča nizko in srednje radioaktivnih odpadkov v neposredni bližini nuklearne elektrarne segajo v leto 2003. Po 18 letih priprav, zbiranja dokumentacije in številnih opravljenih meritvah so stvari končno bolj jasne. Trenutno smo zdaj v fazi, ko pričakujemo, da bi se mogla res v nekaj tednih, mogoče mesecu dni, izdati okoljevarstveno soglasje. Več ali manj so pripravljene tudi vse stvari že za pridobitev gradbenega dovoljenja, tako da zatem načrtujemo, da bi se v prvi polovici leta nekje pridobilo gradbeno dovoljenje za odlagališče. Z gradnjo naj bi začeli v drugi polovici tega leta, doda. V ta namen so na agenciji začeli postopke razpisa za pridobitev izvajalca. Izbrani gradbinec bo objekt gradil dvofazno. Gradnja ne bi potem trajala nekako 3 leta, približno.
in potem naj bi se začelo s poskusnim obratovanjem nekje v letu 2023, proti koncu tega leta 2023 bi bilo že možno odložiti v okviru tega poskusnega obratovanja tudi prve radioaktivne odpadke. Direktor nam potrdi, da so prejeli tri prijave. Imen nam ne razkrije, doda pa, da so vsi trije konzorciji, ki jih sestavljajo domača in tuja gradbena podjetja. Ker gre za zelo zahteven projekt, na lokaciji že vrsto let potekajo številne raziskave. Pred dobrimi 4 leti so v Vrbini že zgradili pred obremenilni nasip. Govorimo o odlagališču nizko in srednje radioaktivnih kratkoživih odpadkov. Približno dobrih 90%, skoraj 95% teh odpadkov nastaja v nuklearni elektrarni Krško, ki jo vidimo tukaj za mano. Ostalih 5% pa nastaja v medicini in pri raziskovanju, še pojasni. Odlagalna enota, kamor bodo vloženi radioaktivni odpadki, bo silos. Vam bodo zložili betonske zabojnike, širine in dolžine 1,5 metra ter višine 3 metra. Maksimalna teža takšnega zabojnika bo do 40 ton, kapaciteta silosa pa je 990 zabojnikov. Za samo investicijo je potrebnih po najnovejšem investicijskem programu, ki je v potrjevanju ravno kar na ministrstvu, če govorimo o stalnih cenah in po celotni investiciji, nekje je 184 milijonov evrov, to je skupaj z DDV. Denar za izgradnjo zbira sklad NEK, določen del bo prispevala tudi država. Sredstva za gradnjo tako ne bi smela biti vprašljiva, še zagotovi direktor Agencije za radioaktivne odpadke. Krušenje skal, ki drsijo in se kotalijo v dolino z pobočja Straškega hriba, že več let resno ogroža ljudi in stanovanske hiše v Straži in Dolenji Straži. Na občini problematiko spremljajo že več let. Študenti fakultete za geodezijo so leta 2015 popisali vse nevarne skale in jih unesli v prostorski informacijski sistem občin. V prihodnje pa se bodo končno lotili tudi sanacije, torej zaščite pred padajočim kamenjem. Po nekaterih podatkih je na Straškem hribu na nadmorski višini 464 metrov precej kamnitih gmot, tudi nekaj velikih, ki so lahko nevarne za ljudi ter njihove hiše in zidenice. Ogrožajo pa tudi hiše in blokovsko naselje v središču Straže. Neprijetne izkušnje s skalami na svojem zemljišču že imata zakonca Pirc. Ta je pa priletela pred enimi 2 leti. Jaz sem videla okrog 11:30 je bilo, lupila sem krompir za kosilo, pa sem pri oknu stala, sem slišala, da nekaj ropota in pogledam in vidim, kako se skala iz hriba vali dol. Do tle seveda sem tekla gledat, tam se ni videlo, kje se je ustavila. Samo še enkrat bi se obrnila, pa bi tlele do teh 2 avtomobilov in otroci so bili zunaj. Straški gost je pravzaprav pragost, pravi njen mož po poklicu gozdar. Drevje se podira, sproščajo se, breku, poti za skale, ne, in je, breku, teh skal kar čezdalje več, ne. Občani upajo, da bodo kmalo zaživeli z manj strahu. Župan Dušan Krštinc in direktor podjetja Apus Tadej Jeršič sta tako nedavno popisala pogodbo za pripravo projektne dokumentacije za izvedbo. Sama dela, katera vsebuje pogodba, je ponovni popis oziroma preveritev popisa, ki je bil izveden pred leti glede samih skal. Potem bo tudi narejen izračun, s kakšno energijo bi lahko skala šla po hribu. In pa sam projekt za izvedbo bo vseboval tudi dela za sanacijo. Občina bo morala pripraviti natančen program sanacije in v sodelovanju z državo najti denar za zaščito območja. Med možnimi rešitvami so lovilne ograje, mreže ali prekrivanje skal z mrežami oziroma njihovo privezovanje. Zaščita bo izvedena predvidoma na 2 načina, zaščita pri objektih oziroma pri cestah in pa zavarovanje posameznih skal na samem mestu, kjer skala stoji. Dokumentacijo vredno 25 tisočakov naj bi pripravili v 3 mesecih. Zaščita skal, ki bo zaradi posebnosti terena precej zahtevna, pa naj bi stekla konec tega ali v začetku prihodnjega leta. Z deli pa so že začeli ob stadionu Matije Gubca v Krškem, na degradiranem območju ob Savi. Tam namreč urejajo postajališča za avtodome. Gre za del širšega projekta, ki je financiran iz Evropskega sklada za pomorstvo in ribištvo Doživi energijo Save.
Z njim želijo med drugim ribe vključiti v turistično ponudbo, prilagojeno avtodomarjem. Avtodomarske turiste poleg raziskovanja narave in kolesarjenja privlači tudi uživanje lokalnih kulinaričnih dobrot. Občina kot vodilni partner bo uredila 12 postajališč. Celotna investicija naj bi znašala okrog 230 tisoč evrov, česar je približno 47 tisoč evrov sredstev, ki jih prispeva občina Krško, ostalo pa je iz Evropskih skladov. Projekt naj bi bil končan nekje v maju letošnjega leta, seveda je to samo en del projekta. Ob krški občini so partnerji v projektu še ribiška družina Brestanica Krškom, Agroposavje, lokalna ribogojnica ter Center za podjetništvo in turizem Krškom, ki bo skrbel za programsko-promocijski del postajališča. Izobrazili bomo tudi nove turistične vodnike, ribiče, ki bodo znali predstaviti turistom našo destinacijo. Poleg tega se bo oblikovala tudi regijska karta, turna kolesarska pot, ki se ravno tako navezuje na avtodomarsko postajališče. Nastajajoče avtodomarsko postajališče bo po besedah župana višjega kakovostnega razreda, pritegnilo pa naj bi predvsem tranzitne goste, ki prihajajo ali pa prehajajo čez našo državo, ker bo imeli vso oskrbo in se tudi zadržali kakšen dan, dva pri nas, v naši destinaciji, kar je tudi naš cilj, že večletni, dolgoletni, se cela regija bori za te turiste, ki dejansko prehajajo našo državo in so usmerjeni potem naprej na Hrvaško. V okviru projekta so kupili tudi ribomata. Nabavili so jo v ribogojstvu Colarič iz Dobrave pri Kostanjevici, ki se ukvarja z gojenjem afriškega soma in je partner v projektu. In pol je bila tako ideja, ker sem videla, da to v Krškem že funkcionira, taj multimati, in tam stoji že en ribomat z postrmi. To bi pa verjetno bila ena dobra zadeva, ker dostavimo to ribo bližji ljudem. Ribomata so postavili na tržnici Videm v Krškem in v Brežicah. Od rib pa k cestam. Več kot 100 km meri razvejano omrežje javnih poti in lokalnih cest v občini Šmarješke Toplice. Pravno-formalni status velike večine zemljišč, kjer potekajo kategorizirane javne ceste, je že urejen. Kar nekaj, po oceni župana, med 5 in 10% vseh, pa jih je še vedno v zasebni lasti. Občina bo zato v prihodnje dejavno pristopila k reševanju odprtih vprašanj. Nerešeni zemljiško-knjižni statusi so, kot pojasnjuje župan občine Marjan Hribar, še dediščina nekdanje krajevne skupnosti, ko so se javne poti in ceste gradile. Sredstvo je bilo malo na voljo, ni bilo denarja za odkup, bolje šlo za zagotavljanje tega interesa. Pač zdaj je čas, da te stvari pač pravno formalno dolgoročno uredimo, se pravi, zagotovimo tudi primerna nadomestila za lastnike teh zemljišč in uredimo v bistvu katastar tako, kot je potrebno. Osnova za odkupe zemljišč bo sklep o določitvi izhodiščne cene, ki so mu občinski svetniki na zadnji redni seji namenili soglasno podporo. Pozdravljam to zadevo, tako da se bo počasi, ker ne bo to v enem letu, dveh letu, ampak se bo to pač vidilo. Še pa še, ker veliko je menjav, veliko je odškodnin, ampak v glavnem pozdravljam to zadevo. Na območju celotne občine veljajo enotne izhodiščne cene, so pa odvisne od namenske rabe zemljišč. Gozdna, na primer, bo občina odkupovala po ceni 0,72 evra na kvadratni meter, največ 25 evrov po kvadratnem metru, pa jo bodo stala zemljišča v območjih stanovanjske gradnje in centralnih dejavnostih. Gre za v bistvu enujen ukrep, ki se ga številne občine nekako tepajo, tukaj gre tudi za v bistvu določilo ali pa če hočete sodbo ustavnega sodišča, ki v bistvu občinam nalaga, da si uredijo ta razmerja. Kot je na seji še poudaril župan, bodo stroški z odkupi zemljišč in geodetskimi odmerami gotovo veliki. Te zadeve niso toliko popularne ravno zaradi tega, ker v naravi v bistvu se ne bo nič poznalo, občino bo pa to zagotovo veliko stalo. Enotne izhodiščne cene, po katerih bodo med drugim potekali odkupi na lokalni cesti proti staremu delu Šmarjeških Toplic, okrog 300 metrov namreč še vedno poteka po zasebnih zemljiščih, bodo veljale tudi v primerih urejanja novih cest.
V jedru Škocjana pa naj bi po prvotnih načrtih do konca prihodnjega leta zgradili nov večnamenski dom, ki bo skupaj z okolico temeljito spremenil podobo občinskega središča. Občina za naložbo, ocenjeno na okrog 3 milijone evrov in pol brez davka, že ima pravnomočno gradbeno dovoljenje. Ali bo kulturni dom prve obiskovalce dejansko sprejel v letu 2023, je odvisno predvsem od nepovratnih evropskih sredstev. Javno naročilo za izbor izvajalca gradbenih del je občina objavila že v začetku leta. Zdaj je to v teku, zdaj smo v prvi fazi preverili usposobljenosti. Mislim, da je prišlo 5 ponudnikov za to izvedbo, sedaj pa sledi še nekje do konca meseca, da podajo še cene in na to sledijo še pogajanja. Ki bodo privedla do končne vrednosti izgradnje večnamenskega doma. Kljub temu, pravi župan, z gradbenimi deli ne bodo hiteli. Ko bomo mi imeli še dodatno zagotovljeno sredstvo za to finančno konstrukcijo, da je zapremo, pomoč strani Ministrstva za kulturo, bomo šli v samo izvedbo. Začetek del je torej predvsem odvisen od ustreznih razpisov. Finančna konstrukcija med drugim predvideva najem posojila v višini 1,8 milijona evrov. Ampak mi si želimo čim manj zadolžitve in čim več nepovratnih sredstev. Da je večnamenski dom z dvorano z 250 sedeži, krajevno knjižnico, prostorno avlo s kavarno in ostalimi prostori potreben, se strinjajo v nekaterih društvih. Jaz mislim, to je velika predstavitev za občino, za občane in tudi za vsa društva, ki deluje na tem področju, v občini Škocjan. Tukaj se bo lahko zdaj večje prireditve predstavljalo in tako. Vendar, ker živimo v teh čudnih časih, se moramo močno truditi, da gledamo naprej, da bo ta dom res zaživel, da ne bodo vrata zaprta, da se bodo stroški pokrili. To bomo dosegli le z veliko truda in s skupnimi močmi. Bodimo optimistični. V posameznih društvih pa se do načrtovane izgradnje večnamenskega doma niso želeli opredeliti. Imate radi pravljice? Školjka Kongerija je edina znana prava jamska školjka na svetu. Izvir Krupe pri Semiču pa dosedaj njeno edino nahajališče v Sloveniji. Tega edinstvenega mehkužca je vzgojiteljica v semiškem vrtcu Sandra Cekuta tamkajšnjim otrokom približala na svojstven način. O njem je napisala pravljico. Gre za jamsko školjko Kuščerjeve Kongerije. Ta je živi ostanek terciarne favne, ki je preživel neugodne razmere v površinskih vodah z umikom v podzemlje. Druge vrste njenega rodu pa so izumrle. V semiškem vrtcu Sonček si prizadevajo, da bi otroci čim bolje spoznali bogato naravno dediščino domačega okolja. Pri nas v vrtcu smo imeli projekt Kulturna dediščina v rokah najmlajših z naslovom Reka Krupa. In da sem otroku predstavili nekaj neznanega, je bilo najlažje čez preko pravljice. In sem se vsela in sem napisala par besed in je ratala taka prijetna zgodbica. V tej zgodbici je Kongerija iz zelene lepotice Krupe zdravnica. V bistvu pomaga živalim, ki živijo tukaj v reki in ob reki. In tudi mali ribici je pomagala, ki je bila žalostna in osamljena. Školjka je ribici predlagala, da naj se 10-krat na dan pogleda v ogledalo in naj se nasmeje in s tem je dala tisto pozitivno energijo, ki jo že tako danes vsi potrebujemo. Prijetno zgodbico je vzgojiteljica spisala v dobre pol ure in ji dodala še lastne ilustracije, pri pisanju pa je navdih jemala tudi v teh negotovih koronskih časih. Ja, da smo vsi malo depresivni, otujeni in seveda se treba pogledati v ogledalo in se nasmejati in sam sebi da tisto moč, tisto pozitivno energijo. Tudi zato lahko rečemo, da je zgodba o školjki Kongeriji pravljica za male in velike. Ta teden se je začel praznično, z velikonočnim ponedeljkom. V normalnih razmerah bi se po naših krajih odvile številne prireditve. V Metliki bi množica obiskovalcev spremljala prastari metliški običaj zaviranje kola. Ne prireditve, ne obiskovalcev letos ni bilo, vendar so zaviranje kola naše kamere kljub temu zabeležile.
Metliškega obredja, kot smo ga bili vajeni doslej, tokrat ni bilo, a so člani metliške folklorne skupine Ivan Navratil našli način, da epidemiji navkljub ostanejo zvesti tradiciji in da po metliškem placu zadoni njihova pesem. Mi zbiramo fantiče, mi zbiramo fantiče, vsake žumbarska družine. Ja gre tam ženi, ja gre tam ženi, vsake žumbarske družine. Približno 30 se jih je zbralo v svojih mehurčkih, na varnostni razdalji in z maskami na obrazih. Nenačrtovano, pravi predsednik. Prišli smo na sprehod na trg, tako vsako leto. Ja imam že nekak tradicijo, da se ob dveh popovdne oblečem to nošo, se neko grem pogledat, pa vidim, da je še prišlo eno par naših članov, tako da smo zavirali to kolo tukaj danes. In s tem ohranili tradicijo, ki traja že polnih 30 let. Zaviranje kola na velikonočni oziroma, kot pravijo v Beli krajini, vuzemski ponedeljek je tradicionalni običaj, ki spada v nesnovno dediščino državnega pomena. Tako da zgleda, da ipak imamo še nekaj v srcu, tem metliškim ponosu. Tudi malo agitiramo, da bi šli naprej na UNESCO seznam za temi našimi vuzemskimi plesi, tako da mogoče nas bojo pa prepoznali. Ni pravega vuzma v Metliki brez metliških folklorašov. Pogrešali smo preplet plesov in iger, ki ga navratilovci navadno sklenejo z metliškim kolom in druženjem. Je pa tudi nekaj od petih pesmi razbilo sivino karantene in za hip prineslo upanje in optimizem, ki jo v teh časih še kako potrebujemo. Tradicije nismo prekinili, smo tukaj že bili 29 let, tudi lani smo naredili, letos bi bilo jubilejno 30. leto, tako da upamo na več sreče, uspeha na 31. prireditvi. In prav to, da se življenje čim prej vrne v normalo, ko koronavirus ne bo več vplival na naš vsak dan, je želja vseh. Ostanite zdravi in v naši družbi. Lep pozdrav!